Seveda, kakšen razborljiv začetek novega dne. Cenjene gledalke. In spoštovani gledalci. To je bila naša jutranja oddaja po pojutrašnjem Primož. Z vami sva bila Lalo in Minka. Ne pozabite, jutri zjutraj ob isti uri. Na istem kanalu bomo ponovno z vami s košem svežih novic. Do takrat pa lep pozdrav. Inka, kamera, zvuk, luč. Aber danes je živalo, kaj praviš, Gerda? Tako ne vem, saj nimam čarovne palice. Poglej skozi okno, kaj samo preverjam, da mi napišejo. In ti praviš, da si vremenu človeka, pa ne ločiš navadnega zakona od telefona. To na službico si samo dobila zaradi tvojega očeta. Pa ti, in to je študij družinske terapije. Toliko let na fakulteti, zdaj pa se ukvarjaš z najstniškimi psihodramami. Stara sem 14 let in imam velik problem. Včeraj me je sošolec Tine polil na šolskem igrišču. Zdaj se mi na čelu naredil velik pikel. Strah me je, jaz sem noseča, kaj ne storim? Vrščudeti pomagajo vsakemu, predvsem pa mladim, ki še ne stopajo na pot odraslosti. Prav dobro te razumem, Marta. Funkle, ki nimajo lastnih otrok, ne morejo vedeti, kakšne nevarnosti jih čaka na vsakem vogalu. Pokazati moramo, kako lep, nedotaken, miren in varen je naš mali svet. In včasih je pa dolgočasen. Še dobro, da imava sigurno tudi stanovanje v mestu, kaj je pravo družabno življenje, teater, opera, visoka moda. No, kaj praviš o moji novi babi? Kaj ne da me pomladi? Stefan je res mojster svojega poklica. Obvlada svetovne modne trende. In popoldne sem naročena k Julijani na manikuro. Sem se komaj uspela naročiti, ima tako družbo. Tudi tebi bi sprememba dobro dela. Na vseganje si javni vas naše TV. Ruta Rotone bo kandidirala predsednika krajevne skupnosti. To pa je novica. Kdo bi si mislil, da bo prilezel tako visoko? No, saj veš, kaj pravijo. Če mu v šoli ne bo šlo, bo šel pa za politiko. Ja. To je nezaslišano. Dragi kolegi, kolegice, to je grozno. Ravnokar sem dobila novico, da nas nameravajo ukiniti. Zakaj? Najbolj priljubljena jutranja oddaja na Koroškem bo prihodnji teden ugasnila za vedno. Zakaj? Zaradi premajhne gledanosti. Rezultati ankete so jasni.
Dolgočasno, predvidljivo, neaktualno. In kar je najbolj grozno, naš glavni sponzor se umika. Vrniti moramo vse njihove produkte. Kaj nam bodo vzeli našo identiteto? Jaz svojega stola ne dam. Kako si drznejo? Naši nasveti, koristne informacije o prometu in vremenu pa lokalne teme iz vsakdanjega življenja občanov predstavljajo vendar izobraževalne in razvedrilne vsebine naše zveze gledalcev. Mene vendar gledajo. Mene vsak dan prepoznajo in pozdravljajo na cesti. Ja, kdo? Mena ne misliš na prihabenega fanta, ki je zanimljiv vati še od 7. razreda. Torej, kakšna je naša gledanost? 3. Misliš 3000? Ne, 3%. 3%, kar pomeni, če je imela naša občina pri štetju leta 2001 približno 4300 prebivalcev, od tega leta 2006 malo manj kot 10% deklariranih koroških Slovencev, pomeni, da nas vsak dan gleda. Poprečno 14 ljudi. 14? Ja, in ena od teh je moja babica. Moja tudi! Nekaj moramo storiti. Opreti se moramo zapiranju TV postaje. Upreti? Ja, postati moramo najbolj gledana jutranja oddaja na Koroškem. Pripravila smo slogan. Edo? In avanturo. Nov strateški načrt dnevnih rubrik. Vreme. Politika. Telenovela. Moda. Reklame. Kuharski nasveti. In šport. S sodobnimi novinarskimi nasveti bomo pridobili nove gledalce in sponzorje. Ampak kako? Naš svet je majhen. Predvidljiv. Še vreme se ne spreminja. Enostavno. Če novica ne obstaja, si jo pa bomo izmislili. Naših stolov ne damo. In pika! Tvoja manekenka. Banana top models, poglej! So, vesela na delo. A se lahko kratko pogovoriva o tvojih idejah. Jaz sem raziskovalna novinarka. Ne zanimajo me afere in senzacionalizem. Jaz bi imela super idejo
za novo reklamno kampanjo in jaz ti zagotavljam, da bo sponsor navdušen. V redu? Ok, pripravite avtobus! Danes je bilo tako naporno. Jaz sem pisala 2 šolske naloge. 2 šolske naloge na en dan? Ja, matematiko in nemščino. Belezno. Jaz tudi ne. Jaz grem danes še na manikuro. Kako se ta vozi? Dobar dan. A ste bili moje nove čevlje? Ja, zelo lepe. A niso isti kot zadnjič? Patschi! Na zdravje! Entschuldigung, aber ich verstehe echt nicht. Wir sind da in Österreich, wir reden Deutsch. Selfie, Selfie, Selfie! Potujte z nami do jutra, potujte z nami, vse do belega dni. Želva 3000 za aktivno učenje tujih jezikov. In pika! In kak, naslednji avtobus. Kako je danes lepo in tako tudi. A ste videli mojo novo frizuro? Ja, Wir sind in Österreich und wir reden Deutsch. Selfie, Selfie, Selfie. Ostani z nami do jutra. Ostani z nami, vse do belega dni. Želva 3000 za sprejemanje drugačnosti. In pika! In kak, tvoj dobro! Pridi! A je ti bilo všeč? Povej, a je ti bilo všeč? Ceni tvoja angažiranost, ampak Klara, nihče se ne dviga za migrante, dokler ti pridno delajo in ne tekle na tvoja vrata. Tu? Veš kaj, nekaj bolj smešnega se nam misli. Pa tudi ti se malo nasmej. V 15 minutah se spet vidiva. O ne! Cenjeni gledalci, cenjene gledalke, pozdravljamo v naši novi rubriki Znani obrazi. Krov s prepoznavno luknjo in velika merica kave za seboj sta priljubljeni ameriški par, ki ga velikokrat vidimo tako na velikih platnih kot na newyorških ulicah. Zato smo vzhičeni in presrečni, da gostimo ekskluzivno samo na naši postaji tako imenitnega gosta. Še včeraj v Washingtonu na obalni mizi, danes z nami v študiju, z nami je Donald Trumpus. Resnično sem počaščen, da sem danes tukaj.
čutim močno povezavo z vašo prelepo deželo ter kulinariko. In tudi osebno sem velik ljubitelj svetlih krancelov zmletega sladkorja. Moram priznati, gospod Krampus, da resnično dobro izgledate. Očitno vam okus podeželja prija. Kakšno je vaše mnenje o naših lokalnih krofih? Po naravi sem tradicionalist. Prisegam na klasični okus maurelične marmelade in pregrešno dobre od svrtve, okrogle, debeluške. Nikoli se jih ne naslitim. A vendar, le kdo se lahko upre ameriškemu temperamentu s prepoznavno luknjo, čokoladno glazuro in pisanimi sladkornimi mrvicami? Včasih mi je, res imam velik temperament. Pravzaprav sem zagotovo najbolj temperamenten donat in zagotovo z najvišjim IQ. Imam resnično dobro možgane in zato tudi dobro in veliko govorim slovensko. Osebno vprašanje, upam, da ni preveč intimno, vaša frizura, le kako vam uspe vzdrževati tak osebni slog? Sneg iz beljakov, priporočam italijansko meringo. Kako zanimive, drage dame, skrivnosti v jajcih. Ste vedeli, da je ameriški donat zagotovo največji, a zdaleč ne prvi? Ste vedeli, da imate vsi krofi pravzaprav skupnega evropskega vrednika, nizozemski olikeks, pa nemški berlina, poljski patki, finski mesni munki in njojokrovki iz Tunizije? Povprečni jedec bi težko ločil med njimi, a skrivnosti v detajlih. Toliko slastnih okusov in Jaz takoj ločim ponavedek od vrhunskega krofa. Lahko pošteno rečem, da nisem povprečni jedec. Imam zelo dobro možgane in visok IQ. In jaz sem poznavalec in vem, kateri krof je številka 1. In verjemite, naredil bom vse, da bo donat postal spet največji krof na svetu. In če bo treba, bom zakuhal maurelično vojno. kakšno ločevalno metodo pa uporabljate? Izločili bomo vse instant piramide, ki niso saj trikrat vzhajani. Da postaneš pravi donat je potreben čas. Zanimivo. In kako jih boste zaustavili? Zgradil bom velik zid in nihče ne gradi pregrad bolje od mene. Verjemite mi, in jih bom gradil zelo poceni. Vse škatle s krofi bodo imeli vmes čudovito pregrado, ki bo preprečevala, da se majhni, čvrsti, temno zaprečeni krofi ne bodo mešali z nami. In jaz bom to financiral, verjemite mi na besedo! Verjamemo, gospod Trampus. Hvala, ker ste bili naš gost. Spoštovani gledalce in gledalci, če vas je naš gost Donald Trampus navdušil, potem ne odlašajte. Razveselite domače in vašno vnesite nekaj ameriškega pridiha. Zaradi dodatnih barvil, sladkorja in ekstraktov brenljivih to ni najbolj zdrobo sladek, zato z njim ne pretiravajte. In zdaj je čas za našega pokrovitelja, ki nas vedno znova preseneti. Na tržišču je namreč nov izdelek, ki predstavlja revolucijo v kvaliteti bivanja za prihodnje generacije. Se vam danes ne bi bil vstati iz postelje? Ste preveč ljeni, da bi odprli hladilnik, vas bolijo prsti od igranja računalniških igric, vam vsakodnevna opravila jemljajo voljo do življenja, potem imamo mi rešitev za vas. Predstavljamo vam multifunkcijski stol Želva 3000 z osebno asistentko. Izbirate lahko med različnimi barvami in poslikavami. Na vašo željo pa lahko naročite tudi moški model. Želva 3000 poskrbi za vas. Samo
na en gum in dobite masažo. Vas odpelje na svež zrak in celo na hrani, saj ima 103.000 tudi priročni hladilnik. Pokličite na brezplačno številko 0303 in si za ugodno ceno 99,99 evra naročite multifunkcijski stol, ki vam bo spremenil življenje. Če pokličite v naslednjih 5 minutah, bomo ceno enega uporabili še en stol. Zdaj vam ne bo treba več stajati ali hoditi in porabljati energije za opravljanje nepotrebnih vsakodnevnih obveznosti. Saj ima stol tudi nastavek za posteljo. A to še ni vse. Osnovnemu paketu bomo dodali posebno darilo. Tako boste vse svoje potrebe lahko opravili na enem mestu. Želva, ne pozabite, Želva 3000 za nov življenjski stil in pika. Debeluške letos niso v modi. Če te skrbijo moji recepti, bodi brez skrbi. Vse je presno, lokalno, organsko, torej brez okusa. Ne boste verjeli, iz Amerike navdušeni so bili nad mojim intervjujem. Prva dama bi rada imela recept za prave slovenske krofe z marelično marmelado. Postala bom tiskovna predstavnica. Odhajam, adijo! Saj to ne more biti res. Pustila nam je svoj stol. Ravno kar sem zgubila svojo najboljšo raziskovalno novinarko. Kaj čakate? Na delo? Čas je za telenovelo. Kaj pa mene kaj novice? Na Karibe pojdeš. Če hočemo pomesti s konkurenco, potrebujemo prav orkan. Okay. Sa, in zdaj telenovela. Spoštovani gledalci in gledalke, to poletje bo za mladostnike in tiste, ki so mladi po srcu, za ljubitelje adrenalina, romantike in čudovitih prizorov, narave oznamov, gozdnih velud in ljubezenskih splet. Na našo televizijo namreč prihaja nova mladinska serija Iskra dveh src, ki je v tujini že obnovila mlade in doživela rekordni uspeh. Za sinhronizacijo serije so poskrbeli številni domači TV-zvezdniki. Glavna junakinja je mlada najstnica Liljana, ki se po očetovem bankrotu z družino preseli nazaj v majhno vas na Obrežje jezera, kjer se rodila. Tam spozna ljubezen svojega sina, Kevina, posestnikovega sina. A trpi zaradi Kevinove punce Nikoline, muhaste in zvišene mladenke, ki se naskrivaj bori z bulimijo in anoreksijo. Liljana dobi službo vodnake, ki mora prinašati Nikolinino nesramno obnašanje. Ta se na vse načine trudi, da bi pokazala, da nista istega stanu in da med njima obstaja velike razlike. Stavo vse v redu? Kako ti je mi? Liljana,
Poi znamo. Zabalu. Kevin! Ne moram. Vedno me čaka. Da tudi nisem primerno oblečena. Pametno razmišljaš. Poglej, kako je vse naraščeno. Veliko dela te čaka. Pridi, Kevin, greva. Kako ima lepe oči. Ne smem misliti, da njega gotovo ne zanima dekle, kot sem jaz. Samo na to mislim, ne morem pozabiti tvojih oči. Prosim ne, kaj pa Nikolina? Pozabi nanj, nikoli je nisem ljubil. Z njo sem samo zato, ker so najstarši prijatelji in ker pričakujejo, da se bova poročila. Ta umazana snoplja. Maščevanje. Odklali so nas! Vzdaj na Kiti je zginil! Pokličite policijo! Tatica! Liljana, ne morem verjeti svojim očem. Toda dokazi so jasni. Kako se bo naša zgodba razpletala? Bo Liljana oproščena neresničnih obtožb? Izza na prvi pogled idilične pokrajine se skrivajo številna vprašanja, ki jih še odgovore. Ne skrivite nove epizode, v kateri Liljano v zaporu piše odvetnik, ki zvoči očetovo pismo. V njem bi razkrije, da ona ni njegova hči, ampak Za romantične trenutke odvoje. Želva 3000. In pika. Jutri vas torej čaka prava drama. Zdaj pa na teren. Stavimo se oglaša naša reporterka Gerda. Halo! Halo Gerda, se slišimo? Slišimo, smo v središču najodličnejšega programa Pravne desetletja. Znanstveniki opozarjajo, da so vremenske katastrofe posledica globalnih sprememb. Kot vidite, je vidljivost izredno slaba, visoki valovi, veter, gre resnično za veliko pošast. Vsekakor, svetujem vam, da ostanete doma. Že niste super, Jena. Kaj se pa greste? Jena, zdaj vodene novinarskega poklica. Ne skrbi, na Instagramu ima že 3000 sledilcev, poglej. Kaj pa me briga Instagram? Ja, sedim. Hvala. Nas zelo veseli. Hvala. Nasvidenje. Fantastična novica. Želva 3000 je zadetek v polno. Naš sponzor sporoča, da ne morejo zadostiti povpraševanju. Izvadili so mu že vse zaloge. Torej, nas ne bodo ukinili? Ne, dobili smo prvo bitko. Naš lokalni glas se bo širil od Kamenske gore do Dunaja. In zdaj, Banana Top Models. Spoštovane gledalke, zdaj pa so na vrsti novi modni trendi. V naših gosteh danes gospa Hilda Kljun. hvala. Takoj začnimo. Vas zanima, kako lahko dosežete na vodo banane dlje časa sveže? Preizkusite izvrstni trik, ki bo podaljšal življenjsko dobo banan za
svijetu da posamezno banano oblečete. Jeseni će podbrati incentiv tudi nova kolekcija Hilde Knut. Banana Wow! Postavite svoj vsakdanjik na glavo v živahnih modnih oblačilih. Naj vas vrubite kombinacija oblačil navdihnejo. Z obilico dobre volje in veliko energije. Miskri in njene prijateljice poskrbijo za pravo razigrano dinamiko. Posnemanje outfitov je zaželjeno. Modna bloga Kate Instagram obljubnice nas vedno znova in znova navdihujejo. Banana Wow je več kot ne hashtag, Banana Wow je statement. Gibanje in news važno le za modne vrbi, temveč tudi za banane tega sveta. Banana Wow opolnomoči vsako banano, da začuti veselje do življenja in da to tudi ponosno pokaže. Naša gledanost narašča, Banana Wow, so prava senzacija. Kaj si rekla? In ti, pusti dolgočasno nakladanje, raje demonstriraj hot yoga in shakti dance. To so zdaj pravi hiti. Ja! Spoštovani gledalci, Arctic Kai priča dramatičnemu izginjanju elementov, ki je posledica globalnih vremenskih sprememb. Arctic Kai leta 1992 izgubila 2700 milijardov ledu, s čimer se nevarnost zviševanja oceanov še dodatno povečuje. Do leta 2040 potreba tudi zmanjšati izpuste toplogrednih plinov za 1,5%. Ego? Iva! Kuharska oddaja! Iva, zdaj! Dobrodošli v oddaji Iva Kuha, lokalno in globalno. Med ljubitelji zdrave prehrane pogosto slišimo izraz presja hrane. Kaj to je, kako to vpliva na telo in kakšni so skrivnosti takega načina kuhanja, nam bo danes zaupal današnji gost, svetovni znani kuharski šef, ki je zaslužil zaradi posebne tehnike kuhanja z nogami. Pozdravljeni šef Stefano, aplavz prosim! Pozdravljeni šef Stefano.
idejo, da bi kuhali z nogami? Ja, natürlich. Ko sem bil še majhen, smo doma kisali zelje in vedno so mene poslali v sod, da sem ga tlačil z nogami. Nato sem to tudi že prenesel v kuhanje. Ja, natürlich. Zanimivo. Kako pa negujete svoje noge? Umivanje zadostuje? Olivno olje za mehko kožo. Vse poznate tisti rek, za tačenje gvozdja so primerne le najlepše noge. Ja, natürlich. In kaj nam boste danes kuhali? Moj slogan je kupujmo domače, od njive do krožnika. Pripravil sem same zdrave sestavine hrane, ki si jo lahko enostavno pobereš saj, odtrgaš s rastline ali pa jo pripelješ iz hleva. Ja, zanimivo. To je res najboljša ideja, da se zapomniš, kaj je zdrava prehrana. Samo od soli in začim se ne moreš najesti, kaj ne? Torej, kaj nam boste danes kuhali? Pripravil bom posebej, potrebujem nož. Ja, natürlich. Ja, natürlich. Pripravil bom pesno šunko. Če morda preskočimo od glavne velike stanice? Pripravil bom omleto ala še. Potrebujem mleko, moko, jajca. Jajca? Sveže. Bolje, da spustimo tu. Kaj, če morda nekaj skuhamo za zelenjavo? Pripravil bom nariban korenček. Sveže. To je bila naša posebna oddaja. Sveže. Iva Kuha, lokalno in globalno. Ne pozabite jutro, Sveže. isti uri na istem kanalu. Do naslednjič. Vinka! Vinka! Prosim, to vse mi hitro. Poglejte se prišli. Prinesti jih morate na kmetijo. Drugače bodo postali nosu. Adijo! Spoštovani gledalci in gledalke, če ste se nam ravno zdaj pridružili na Dervišala, ostanite z nami, ne preknapajte. Zdaj je na vrsti dnevna pogovorna oddaja na sveti dr. Marte. Vas skrbi za vaše zdravje, povsem upravičeno. Stres, premalo telesne vadbe in cel kup skrbi vaše zdravje pa je vsakrat malce slabše. Če ste se odločili, da se boste spremenili, ste verjetno prav kmalu ugotovili, da bodo spremembe terjale kar nekaj časa, truda in denarja. A to ni nujno res. Rešitev je hot yoga in najboljša yoga v mestu. Doktorica Marta, nam lahko razložite, kaj je hot yoga? Dobesedno pravi vroči vadbeni hit. In zakaj topla oblačila? Za vadbo potrebujemo odkrit prostor, kar je včasih zelo težko izvedljivo. Zatorej sem izumila posebno grelno tehniko, ki jo lahko uporabim kjerkoli. Torej, spoštovane gledalke, ustavite se od nenehnega hitenja. Hot yoga vam bo dal občutek preseganosti in navdušenja, stik s trenutkom in povezanost s seboj. Čas je za reklamo. Dajmo. Ja,
In danes je lepo vreme, a ne da? Ja. In vidiš, da si pit? Ja, vsak dan 15 kilometrov. 15 kilometrov? Ja. Koliko imaš rekord? 100, pa ti? 360, malo mi še manjka. A boš videla. Tvoja oprema, popolnoma nova. Ja, hvala. In tvoja tudi zelo ti paše. Hvala. No, pa začnimo. Ja. Končno. Želva 3000 za aktivni življenjski slog in pika. Neverjetno. Naša gledanost je narasla za 30%. Nominirani smo za Evropsko nagrado lokalnih reportaj. Sinkronizirali bomo v nemški in italijanski jezik. Imamo 3-letno pogodbo. Poceni triki so zdaj preteklost. Raziskovalno novinarstvo, intervjuji, aktualne teme. Klara? Mika! Edo! Je redu, Helena, ti si sama. Ti tu zmoraš. Edo, intervju. Koroški Slovenci na poti v pozabo. Film. Dobar dan. Kakšno je trenutno stanje slovenske manjšine na Koroškem? Dobar dan. Bojim se, da smo na poti v pozabo. Od domnevne rešitve dvojezičnih tabel leta 2011 se je v javnosti poskušal staviti vtis, da ni več neomenjenih vprašanj. Seveda ni tako. Le, da se o vseh problemih, ki pestijo manjšino, ne govori več. Tudi pri posameznih pripadnikih manjšine upada pripravljenost. Torej smo na najboljši poti, da z političnega vidika na koroške Slovence enostavno pozabijo. Navzoči smo le še kot folklorni element za prinašanje kulturnih vzorcev. Menite, da narodna zavednost med mladimi upada? Ne. Med mladimi je zavednost veliko bolj samoumevna, kot je bila v mojem času. Vendar je teh mladih danes zelo malo. Poleg tega imamo danes še nekaj posebno nov problem. Na Koroškem ne najdejo zaposlitve, so preveč dobro izobraženi in zato ostanejo na Dunaju, v Ljubljani ali gredo v Gradec. Na dvojezičnem ozemlju nam primanjkuje primernega dela in odgovor na vprašanje, kako naj se kot manjšina odzovemo na predvsem normalne urbanizacijske procese, še nimamo. Pravzaprav o tej temi ne razpravljamo, saj se že dobro 60 let ukvarjamo s istimi problemi in vprašanji in se ne lotevamo izzivov današnjega časa. Hvala, da ste bili z nami. Iz intervjuja Rudija Volka za ČDP Delo 13. juli 2018. Sarah Huber, slovenska dopisnica iz Washingtona DC. Slovenski krog, ki je postal pravi svetovni medijski hit, po majskem srečanju Donalda Trumpa vse prve dame ponudi zaslugi kot Dick Krog, sedaj odhaja v Ameriko. Šolsko pravilo Sojuz, ki je zemljina tla zapustilo pred 2 dnevoma, se je danes zgodaj dopoldne, natančne nekaj pred 7 uro po našem času, uspešno preklopilo na mednarodno vesoljsko postajo. Med astronauti tudi Alina Štern, Slovenca bolj poznana, odkar je razkrila svoje slovenske korenine.
V nekaj minutah razprodali 60.000 stopnic za oba koncerta v Celovcu. Nadobudni tonski mojster, producent in videosnemalec Leon Pinky snema z največjimi svetovnimi virtuozi. Lokalno in globalno, oddaja, ki nahrani dušo in telo. Lala Sadnika, strokovnjakinja za zdravo prehrano, certificirana presno veganska kuharica, prisega na lokalne surovine. Emavrač, eden največjih zvezdnikov, zato ne čudi, da postaja obraz vse več reklamnih akcij. Manekenka, modna navdušenka Mateja Mlinar je vsem dvomljivcem zaprla usta, ko je danes v New Yorku na tednu mode pokazala neverjetno številčno in raznoliko kolekcijo. Klara Težar je podjetnica in ima svoj center za poučevanje joge. Njej se lahko zahvalimo, da je na Koroško pripeljala vadbo hot yoga. Lanskoletna voditeljica Oskarjev, Lara Bakovnik, je gledanost šova povečala za 8%. Poskrbela je celo za največ predeljenih selfij vseh časov. Zato se organizatorji v sodelovanju povabili tudi letos, a je sodelovanje odklonila. Po zaprtju lokalne te postaje zaradi odhoda novinarjev je Lenija Štern uspešno kandidirala za predsednico kulturnega društva. Slovna kultura vsako slovensko hišo je povedla z vso konkurenco.
acelera, vamos virar, vamos curtindo essa onda, ninguém pode negar. Todo mundo vai cantando.